Kaj menite vi o tem vztrajnem višanju kazni? Je to zaleže, je to pametno? Prvo je treba spremeniti kulturo vožnje, to je predpogoj. Vse ostalo pa potem nekako rešiti po neki pametni razmislekov pa politiki tak, no. A to v bistvu ne spametuje tistih, ki kršijo, ki delajo prekrške? Mislim, da ne. Ker imam izkušnje, jaz osebno nisem toliko bil kriv, da sem dobil tako kazen. Kazni bi mogle biti bi mogle biti proporcionalne glede na dohodek. Ne, če imaš večji dohodek, bi mogli biti kazni večji, kdo ima manjši dohodek, bi mogli biti kazni manjša. Ne. To bi bilo edino pravilno, da bi še tudi tiste, kjer imajo več, tisti se dejansko igrajo, ne, na cestah. Ta preventiva, veliko o njej govorimo, ampak koliko dejansko zaleže? Ja, zaleže že, ampak treba vedeti, da vozniki, ki opravijo vozniški izpit pri 18 letih, dejansko o posledicah prometnih nesreč ne razmišljajo. Skriva je tudi vzgoja, tako v vrtcih, šolah in vse bom rekel do izpita, kajti če bi na te mlade lahko že danes vplivali, bojo ti naši vozniki, ko bo opravili izpit, o tem razmišljali in ne bo več toliko važna kazen finančno, ampak dejansko materialna odgovornost, ki, bom rekel, se lahko pokaže pri prometni nesreči. To v bistvu višanje kazni pa se vam zdi nesmiselno, ali kako? Ja, dejansko to je kratkoročni ukrep, da bi dejansko zmanjšali število prekrškarjev, vendar to še ne pomeni, da bo vožnja varnejša, boljša, kot je bila do danes. Kaj bi še mogoče lahko naredili, poleg teh kazni, poleg preventive, kaj mogoče še lahko naredimo, da bi bili varnejši na cestah? Rekel, da treba voznike ozaveščati o možnih posledicah, ki, bom rekel, nastanejo o prometnih nesrečah, to je predvsem seveda ta hitra vožnja, vožnja v napačno smer in alkohol. In voznike bi morali, bom rekel, permanentno izobraževati na vsakih 10 let, da bi imeli eno krajše izobraževanje, da bi se seznanili z temi možnimi posledicami. Bi mogoče zraven sodila tudi kakšen praktičen preizkus na kakšnem poligonu ali kaj podobnega? Lahko bi, ampak mislim, da bi eno predavanje voznik, če se ga bi držal, vsaj dvournega predavanja v smislu preventive, da bi bilo to čisto dovolj, ampak to konstantno in redno.